Poleg sporočila, da bo nacionalno preverjanje znanja letos prvič v 20-letni zgodovini odpadlo, so učitelji minuli konec tedna dobili natančna navodila, kako naj izpeljejo ocenjevanje. Začelo se bo po prvomajskih počitnicah in to vas očitno zelo skrbi. Poslali ste nam en kup vprašanj na to temo, zato je zdaj v našem posebnem studiu z nami dr. Jure Gašparič z Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. Pozdravljeni. Lep pozdrav. Kratko in jedrnato odgovarjanje na vprašanja mladih že obvladate, tako da kar začniva. Najpogostejše vprašanje naših gledalcev je seveda, kako nas bodo učitelji ocenjevali. Mlade torej zanima tehnična plat. Kakšna so torej navodila? Priporočila ministrstva pravi, da ne ocenjevati pisno. Se bom potrudil res odgovarjati kratko in jedrnato, tako kot pričakujemo od otrok, čeprav ne vem, če mi bo povsem uspelo. Strokovnjaki pod okriljem Zavoda za šolstvo so res pripravili okrožnico s številnimi nasveti za učitelje, kako naj ocenjujejo otroke. In pri tem so najprej poudarili, da mora to ocenjevanje izhajati iz izkušenj, ki so jih doslej pridobili in iz realnih zmožnosti, ki jih seveda otroci imajo zdaj pri izobraževanju nadaljavo. Izogibati se je treba, kot ste rekli, pisnega preverjanja, izhajati je treba iz preverjanj, ki so jih že do zdaj opravili v teh tednih izobraževanja nadaljavo, ki so že uspešno potekala. Hkrati, to se mi zdi pa še zelo važno, ne, smo pa tudi jasno zapisali, da morajo učitelji učencu dati neko povratno informacijo o tem, kar bo povedal, predstavil, prikazal in potem bo moral imeti učenec tudi priložnost svojo oceno popraviti na podlagi te informacije. Dr. Gašparič, bodo učenci dobili ocene iz prav vseh predmetov? Ja, doslej so že verjetno pridobili številnih predmetov ocene, se pravi do 13. marca, ko smo zaključili šolo, ne, tam, kjer pa še ocene nimajo, pa jo bodo pridobili. Ne. Če pa so, gre za predmet, kjer so imeli nekoliko več ur, več kot 2 uri v tednu, ne, potem pa bodo še eno oceno v vsakem primeru pridobili še v tem obdobju, zdaj od marca do konca šolskega leta. No, tokrat imajo tremo pred ocenjevanjem tudi učitelji, gospod Gašparič in ostali. Poglejva, kako razmišljajo oni o tem? Se meni v tem trenutku verjetno najbolj zdi smiselno, da bi se predvidila kakšna projektna naloga in bi se iz tega dala ocena. Izbral pa sem eno izmed metod, ki se mi zdi zelo blizu, tako meni kot učencem, in sicer njihove nastope preko seminarskih nalog. Veliko pa preverjam tudi ustno preko konferenc. Z njimi delim zaslon in oni lahko vprašanje oziroma trditev preberejo oziroma jo slišijo in odgovor povejo, če se s trditvijo strinjajo, dvignejo. Zelen kartonček, drugače pa rdečega. Pri uporabi informacijske komunikacijske tehnologije se v bistvu lahko pojavijo dodatne težave, tako da to je verjetno dobro imeti v mislih. In včasih sem trenutno pri preverjanju v veliki dilemi, koliko je znanja otrokovega oziroma koliko je znanja tukaj zadaj tudi od staršev. Takšna dilema se pojavi predvsem pri pisnih izdelkih ali pri kakšnih tehničnih izdelkih. Vsi izdelki, ki mi jih bodo poslali oziroma jih bodo predstavili, bom iz svojega vidika ocenil kot njihovo lastno znanje. Slišali smo, da učitelje skrbi, kako organizirati ocenjevanje, da bodo imeli učenci kar se da enakovredna izhodišča. Kakšna navodila ste jim torej dali, da bo ocenjevanje čim bolj pošteno? Ja, kot ste sami povedali, ja, to je relativno eksperimentalna zadeva. Ne? Mi se zavedamo, da bodo tudi učitelji tukaj pred veliko preizkušnjo, da bodo mogoče prvič tudi oni sami imeli tremo, ampak videli smo zdaj v vašem prispevku ene številne zelo dobre ideje, zelo dobre načine, ki jih tudi mi spodbujamo, bodi si preko videokonferenc, bodi si s projektnimi nalogami, preko vseh teh spletnih aplikacij, ki so prav danes mogoča, poudaril pa bi rad seveda samo nekaj, ne? Preverjamo znanje, zavedamo se, da pri šoli nadaljavo sodelujejo v veliki meri tudi starši, da spodbujajo otroke, prav je tako, vredo je tako, ampak učitelji bodo ocenjevali učence in njihovo znanje. Kako boste v teh okoliščinah poskrbeli, da bodo ocenjeni otroci in ne njihovi starši? Ja. Staršev žal ne bomo mogli v tem času recimo zakleniti v kopalnice, ko bodo otroci imeli kakšno videokonferenco, ampak verjamem, da so učitelji v teh
petih tednih izobraževanja na daljavo pridobili zadosti izkušenj, da bodo znali in tudi svoje otroke ne nazadnje zadosti dobro poznajo, da bodo lahko ustrezno ocenili napredek vsakega otroka, ki ga je dosegel. To je pravzaprav naš skupni cilj, ne? Otroke ustrezno spodbuditi, ne? In ustrezno nagraditi z pravilno, ustrezno oceno na podlagi znanja, ki ga bo moral prikazati. Ne, ne bodo dobivali ocen, ker tjaven dan, dobivali bodo ocene za znanje, ki ga bodo osvojili. Kako pa je z upisom v srednje šole? Do kdaj bo trajal in kdaj bodo organizirani preizkusi nadarjenosti na tistih srednjih šolah, kjer so ti eden izmed vpisnih pogojev? Torej, prijavo za upis bo treba oddati do 11. maja, potem bo treba v juniju bo mogoče to prijavo tudi prenesti v tem tako imenovanem drugem krogu, preizkusi pa bodo potekali v juniju. Vpis potem konkretno v srednje šole pa v prvem tednu julija. Zdaj pa... To pa je sicer vse objavljeno tudi na naših spletnih straneh, če so komu ti datumi ušli, se upravičujem. Zdaj pa najtežje vprašanje, kdaj bodo učenci spet šli v šolo? Letos sploh? Možno, da ne več? Na to vprašanje pa bom moral odgovoriti tako z odgovorom, ki si ga učitelji ne želijo, ne vem. Namreč... Na nek način tudi vemo, na ministrstvu skupaj s strokovnjaki intenzivno delamo na več scenarijih, da bi šola pod določenimi pogoji lahko odprla vrata ali v maju ali juniju ali seveda razmišljamo tudi o tem, da šola vrat ne bi odprla. Vse pa je še enkrat odvisno od epidemiološke situacije, kot rečemo, in od zdravstvenega stanja oziroma tveganja za zdravje tako otrok kot učiteljev. Hvala za pogovor.